Gost u studiju Radija Laser. Ja, kot sem že rekla na začetku našega druženja, bomo gostili in ga že gostimo v studiju Radija Laser. Franc Vezela, lep pozdrav. A rečem gospod ali brez gospoda? Kaj bova? Tikala te bom, to sem ti že povedala. Gospod je zgolj naziv. Torej bova brez gospoda, ne? Seveda. Mi dva se prvič druživa v studiju Radija Laser, ne? Ja. In v bistvu najina tema je, da enostavno poveva, kaj nama bo prišlo na jezik. Bova imela malo recenzije vmes, ampak v bistvu sva mi dva tukaj danes zaradi tega, ker je očitno prišel tisti pravi kozmični čas, da tudi našim koroškim poslušalkom in poslušalcem zaupaš, kaj počneš. Praviš, da si pesnik, da si pisatelj, si skladatelj. Zdajle je bil zelo ažuren tudi tale film, ki ste ga snemali na Koroškem, pa pika na i tvoji kantavtorski koncerti, lahko rečem tako? Pika na i čemu? Ja, tvojemu ustvarjanju. Predvsem se zdaj želim navezati na šanson, ne? Ampak tisto bova kasneje govorila, ne? Jaz pravzaprav že pred davnimi leti, ko sem imel na radio Maribor z Ido Baš intervju, sem bil presenečen, ko me je označila kar samo od sebe, da sem šansonjer. Jaz sem takrat skozi mislil, da sem rocker, veš, tisti fazi, koliko sem bil star takrat, boč 25 let manj mogoče. In nikdar nisem niti razmišljal, da bom kdaj šansonjer in na koncu je tako izpadlo. Bi rekel, da je to trenutno moja najbolj aktivna panoga, zato ker če sem v treh letih drugič na šanson sprejet, potem to ni naključno, bi rekel. Spravi, da se je s časom nekaj razvilo. Nisem imel niti namena, ampak sem bolj delal z Makucom za gimnazijo, za Urško. Sam sem se zapustil v muziki, medtem sem knjige nekaj pisal, še pišem. In nekaj je tudi išlo medtem. Ampak je izpadlo na koncu pač, da ta šanson mi je ponovno spet zbudil zanimanje za muziko, bi rekel. Glasba je tista, ki te nekako spremlja in... Ja, zanimivo pa je tudi, da sem kolebal med študijem francoščine in angleščine in med študijem glasbe, se pravi med jeziki in med glasbo. In s tem zadnjim CD-jem, ki ga je posnela Mate Laja, se pravi gimnazijska skupina, za tole, kaj je evropsko kulturno prestolnico. Je bil višek vsega skupaj, glede na to, da sem tu spojil in tuje jezike, kar so bili moja radost in veselje, hkrati pa glasbo. Spravi, da je na CD-ju 12 različnih pesmi v različnih jezikih, v originalnih jezikih tistih pesnikov na moje glasbi. In tu zdaj imam eno celoto zaključeno dejansko in se postavljam od tega, pa grem spet malo v druge vode. Pa se ti sam sebe karakteriziraš kot umetnika? Ne, jaz sem to pred leti že pač slišal parkrat besedo umetnik. Nekdo tak poklical, samo ta beseda zveni včasih zelo provokativno, včasih poneživoče, včasih navdušeno, odvisno kdo govori, pa kak izgovori. To je zelo, pri tej besedi se da tudi namerno koga poneževati ali pa pokazati preveč neke cenjenosti tudi v določenih pogledih. Je zelo, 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 zelo zajebana beseda. Pa če te vprašam, kdo si potem ti? Moja kolegica je rekla, preteklost te dela. Preteklost me je naredila, s tisto, kaj sem preteklost delal, to sem se pravi, če sem pisal knjige, sem pisatelj, pisal sem poezije, ki sicer nisem izdal, ampak so še vedno nekje. Glasbo sem delal, se pravi, sem še tudi potem glasbenik, nastopam tudi kot tam kant avtor, se pravi, sem tudi kant avtor, sem grem na šansone, potem sem šansonjer, resnici sem pa vse skupaj. A rišeš tudi? Tudi. Kvačkaš?
Mačkam pa ne, delal sem pa makrameje. Makrameje, pa sem bil rekorder v makramejih na Povrskem dvoru. Na psihiatriji imaš čas delati, kako hočeš, ali pa žebljanke sem delal, ko zmešan. E, super, samo da se prsti zaposlijo, ne, na mestu misli. Ja, vse, kitara, takrat nisem te toliko igrati, pa res, da sem takrat na Povrskem napisal pesem, ki je še vedno, ne bom rekel, da kratek čas, ampak non stop me spremlja, ki je najbolj od vseh mojih, kako bi rekel, poslušljiva in tudi tomu, kar v ljub skače, ko čuje spet moje pesmi, pa še v filmu je celo, pa ne enkrat, dvakrat, to je edina pesem, ki se dvakrat ponovi, to je neverjetno. No. Dobro, Franc, midva bova umestne glasbene vložke kar zlorabljala, tale tvoj CD, ki si ga prinesel s seboj, Franc and Roses, lahko o tem kaj poveš? To je bila skupina gimnazijska, ki smo jo ustanovili pred 2009. To sedanjo Matalajo in je povsem spremenjena zasedba, razen Grega je ostal basist, se pravi, basist je kontinuiran. Z njo, s to zasedbo smo bili na festivalu šansonov predlani, smo dober občutek pusti. Krasno, in vse pesmi, ki so posnete. Se mi zdi, da je zmaga nam ušla. Ma ni, mogoče je samo počakala. Ja, mogoče počakala na letošnje leto. Ja. Franc, 15 pesmi je gor, vse tvoje. Ja, če pogledam kar na daleč, Copernica je priredba Hurricane od Boba Dylana. Uh-huh. Drugače pa mislim, da so vse ostale moje melodije. Dobro, bodi za začetek dovolj, da vidim, če še jaz dam tole čudo s CD-jem, pač sploh spustiti v jeter. Pa se čez, glede na to, da pod številko 4 nahaja pesem Zdaj, ko jug ni več jug, po dobrih 3 minutah zopet slišimo. Bodite z nami še naprej. Zdaj, ko jug ni več jug, ampak le gomila razmetanih tonov. Te potrebujem bolj kot prej. Te potrebujem bolj kot prej. Te potrebujem bolj kot kdajkoli prej. Prižgeš ta ogen, da zajameš plamene, z njimi uniči vse, kar nama je pomenilo. Saj vidiš sonca davno ni, svit je onkraj ti gora. Je ostalo. Ne bo gasilcev. Pozabila sem številko. Pogorišču hladnega dežja. Mene sprašuj, mene sprašuj. In ko me najdeš samega na pogorišču hladnega dežja. Mene sprašuj, mene sprašuj. Mene sprašuj, mene sprašuj.
Radio Laser. V podlagi Tom Waits, v studiu Radia Laser še vedno Franc Vezela, takole na sva nekaj rekla, ne, kdo si, kaj počneš in zakaj si danes tukaj. V podlagi oziroma za glasbene vložke bova uporabljala kar tvoj album Franc and Roses. Tukaj je en zanimiv napis, ni perfektno, je pa špica. Ne. Všeč mi je, ker znaš postavljati besede, da nekaj povedo. In če se zdaj navežem na tvoje tri knjige, ki jih imaš s seboj, to ni ravno branje za domače branje, ne? Ali pa bi mogoče ravno moglo biti? Pa to je problematično vprašanje sploh. Ok. Potem recimo, pa... jaz lahko nazaj vprašam, kakšno je poprečje, če smo mi povprečni? Poprečno. Ne vem, kako je branje. To, mislim, da je to branje za dobesedno vsako kar od 10. leta pa do 100. Ja. Zato, ker je prvič vsi tri bukve, ki jih imam tule pred sabo, so različno pisane. Ne, da bi namerno stil menil, ampak sem se jaz menil vseh teh letih zgleda. Ker tu odkrivam, da je za tenorista napisal Makuco ceno, da je roman. Potem sem jaz tu napisal Pski puka ni lačen, da je to... kaj že, anarhistična novela, ali kak že, jaz tebe, ti mene, je anarhistični katekizem, čisto drugi način je in tudi... Kdaj pride anarhistična Biblija? Anarhistična Biblija pa se zdaj približno ustvarja samo od sebe. Ok. Govorim čisto instinktno, ne, me zanima. Ja, katekizem še Biblija. To si je bil obratno. Ok. Tri... knjige, ki si jih tudi seveda že predstavljal in tako naprej, zdaj to je šlo v samo založbi, kako? Ali si imel kakšnega močnega? Ja, močni smo vsi. Najprej je Sodobna guvernanta in tenorizm ene knjige šla pri Cerdonisu, potem sem sam izdal 22 izvodov na kladi v samo založbi pri Grešovniku, Pski puka ni lačen. Zakaj pa niso tam zvezdice gor? Kje? Ja, Peski, tri zvezdice, ni lačen. Zato, ker bi potem meni študirali astrologiji, pa mi ne bi nič bilo jasno. Ok. Jaz tebe, ti mene, pa je, tako kot sem omenil, anarhistični katekizem, na koncu piše, ki naj bi ga prebral vsak, ki da kaj nase, ali in s tem na druge ljudi. Ker če sam nase nič ne daš, potem ne moreš počekovati, da boš komu kaj pametnega drugega lepega storil. Jaz tebe, ti mene, pa provokativno slov in... tudi platnica je krasna, bomba, injekcija in tablete, mislim, da je kar dobro zadeto in vijolična barva, da še bolj grozno se skupaj. Malo violence, nasilja in tak podobno. Se pravi, slika bi našega planeta. Je vijolična, a ni črna? Bog ve, kako auro ima naša zemlja. Aha, ja, če pogledamo v nebo, je plavo, ne, pa od tenki svetlobe, kolikor ja, pride skozi oblake. Se šula za iluzije, pa žaluzije, pa aluzije. O, ja, to so nove tehnike. Dobro, Franc, zdaj knjige se dajo kje kupiti, ali samo izposoja v Slovenjegraški knjižnici, ali ima še zlato da, na kladu? Nič več kupiti se ne da, da se pa sposoditi. Vse te tri se dajo v Slovenjegraški knjižnici sposoditi, potem dve se data sposoditi od teh dveh v Bistrici, vse tri so pa tudi v Nuku, se pravi v Ljubljani. Pa po dve sta približno v Ravnah in tudi v Celju, ta Cerdonisova založba, drugače pa. Glavnem tudi v naših koncih se da kaj prebrati, če kdo hoče od mene. Zdaj, na nek način, ko nekdo izda knjigo, ne, se potem trga na vse stranine bada, bi se jih čim več prodalo. Imam to občutek, da ti bolj zdaj skrivaš, ali je to za zbrane duše, ali greš na tisti duhovni zakon, če ti je namenjeno, je boš dobil v roke. Bolj to, ja. Zdi se mi, da se tudi knjiga sama poniža z veliko naklado. Dobro. In zelo mi je ljuba tale Pski puka ni lačen, ker je samo 22 izvodov, pa čisto vse je moja in grafika in naslovnica. Naslikal sem par potezah svojo psico in tudi tisti, ki me samo enkrat vidi z njo, ugotovi, da to ona. In to sem v resnici še bolj me
inspirira, da imam še naslovnico in sem večkrat psici razlagal, da je ona na glavni strani in spoh ne vem, če je že razumela, še ni, ali še bo. Ja, mogoče bo, ne, ker, ja. A veš, živali malo drugače, bolj iskreno to dojemajo, ne, pa je mogoče bolje, če kdaj bolj pozno. Vse sem ji pokazal, tako pred gobec in je gledala in je potem še mene gledala, pa platnico in... Torej, rišeš tudi, ali bolj skiciraš? Kak? Rišeš tudi, ne, ali bolj delaš skice? Krokije, pa včasih sem se z akrilom ukvarjal, včasih z oljem, včasih s flomasterom, včasih s tem, pa odvisno, kak je letni čas je bil, pa kak sem imel čas sam, pa koliko je bilo denarja za take, to so bili v bistvu eksperimenti, katerega sem mogoče vložil kako stvar, da sem potem čokolada manj pojedel. Uh-huh. Če te vprašam takole, zdaj vsaka knjiga za sebe ima tudi zgodbo za sebe, je neko obdobje v tvojem življenju, po mojem, da je potem knjiga nastala, zakaj si sploh začel pisati? Ker sem imel preveč vece papirja doma ali kako? Jo, kako dobro vprašanje, zakaj sem začel pisati? Jaz sam ne vem, zakaj sem začel pisati. Zato, ker si mogel v osnovni šoli pisati spise, pa te je to potem navdihnilo, pa se te držalo naprej. Tisti spisi so bili dobro ocenjeni, ker sem navadno vedno pet pisal, skozi vsa 4 leta. Ja. Tam sem sam sabo tekmoval, da nisem nobene napake naredil, se pravi obliki. Uh-huh. Hočem reči to, da kljub temu sem na koncu potem na maturi edini padel slovenščino. Zakaj? To bo treba vprašati o nekaj komisiji. Komisija je bil en Srb. Pa... Dobro, si vse povedal. Ampak ja. Si potem naredil, ne? Ja, potem sem pa tisto popravno naredil za 5, pa me 3 zaključila. To je matematično, ali? Uh-huh. 1+5=6, 1+2=3. Dobro. Če rečemo, je prva knjiga, ki je išla, ki nosi naslov, glede na to, da imaš ti tam knjigo, da je malo preplanki. Tenorist, sodobna guvernanta. Sodobna guvernanta, če lahko takole recimo v 5 stavkih poveš, o čem govori? Sodobna guvernanta je na nek način moja biografija, ampak poudarek je na eni osebi, ki je bila, me tudi zaznamovala življenje, pač je mati mojih otrok tudi in tudi vzgojiteljica in sem preko, ne vem, če sem se to kako maščevati teba, glavnem ni bilo potem tak namerno, sem razkril malo ta vzgojiteljski sistem, pa hkrati tudi, če gledamo na širše, gleda tudi cel vzgojno izobraževalni sistem, ki je kriv za bedo, v kateri smo. Dobro, druga knjiga, ki je samo v 22 izvodih. Tu pa še hujši. To si šel še globje v gnojšnico, kako? Ja, recimo tule bi prebral v uvodni še globje v gnojšnico, ja. Zgodba, to je spremne besede avtorja. Zgodba o psu, ki puka ni lačen, se piše po resnični seriji, potem ko razni ocepki, hlapci režima, po svoje interpretirajo incidente, ki tako že naravno bizarno zadevajo protagonista. Za nameček pa po svoje pišejo uradne akte, morbidne pravljice. Te same po sebi ne bi smele imeti učinka na posameznike, združene sodstvom in nekaterimi ključnimi organi državne uprave, pa drastično spremene potek in razvoj dogodkov pri teh, ki so goli, bosi in nezaščiteni pred recimo temu svinjarijo in aroganco sistema, v katerem delujejo in ga urejajo ljudje. Razumeti pravilno, ljudje v uniformah, talarjih, frakih, poslanskih klopeh. Ne govorimo o človeku. Da bo katolike kdaj srečala pamet, pa se ni nadejati, treba bo počakati do leta 2150, ko se bo 25. decembra rodil nov bog, ki mu še ne vemo imena. Odlično. Tretja knjiga. Jaz tebe, ti mene. Pa je trilogija in sestavljena je iz 3 zgodb. Tu je še delovni naslov En apel a la revolte de la planete. Poziv planetarni vstaji. Sestavljena iz 3 zgodb, ki se med sabo povezujejo v eno ciklično zgradbo, ki se imenuje Jaz tebe, ti mene. Vsak reče jebeš, jaz pa pravim, ne, ni res, neka drugega je. Zombija, prvi del je anarhistično natolcevanje, drugi del je prevara tisočletja, zgodba o preganjanju trave, ki je ena najkoristnejših rastlin na planetu in tretji del je futuristična zgodba 13. juni, ki govori o družbi brez denarja. Zdaj, glede na to, da so 3 knjige,
pejte v knjižnico, sposodite si, samo kot namig zraven, kaj potrebujejo, kakšen slovar slovenskega knjižnega jezika poleg pri prebiranju? Ne uporabljam jaz tujk, razen če ni nujno potrebno in še takrat je vse v kontekstu, da lahko vsak razume, tudi dvo ali tri umno. Ok. Pri pisanju knjig je bil en tak občutek, imam, ne vem, mogoče se motim, če se motim, se opravičujem, zraven Andrej Makuc, ne? Misliš pri pisanju, ko sem pisal? Ne, ko si dobesed, mislim, ko si takrat, ko si pisal, ampak ko so nastajale knjige, ne, te na nek način spremljal. Ja, skozi smo sodelovala seveda na glasbenem področju, prek njega sem sicer tudi spoznal tega gospoda Goloba in Mateja Prapotnika in je tudi potem ta nastala približno v tistem času, tenorist, ko sem jaz Makuca spoznal. Potem so pa usporedno te knjige nastajale z sodelovanjem z njim, ko sem delal muziko. Ok. Zdaj, greva pa še omeniti tale prvi celovečerni koroški film, za katerega si ti prispeval glasbo. A sem jaz to zdaj prav povedala? Prispeval. A ni to grozna beseda? Prispeval. Če pa jaz rečem, da Tomo potreboval mojo glasbo v filmu, kako se pa to čuje? Ja, pa smo spet tam, ne? Se pravi, da sem naredil glasbo za njegov film. Če sem jo pa jaz to naredil v dveh letih ali v dveh mesecih ali v petih letih, pa to sploh ni zdaj relevantno. Dobro. To si ti rekel. Se pravi, naredil sem glasbo za film. Čeprav nikdar nisem študiral, da bom kdajkoli za glasbo sodeloval. Če te prav razumem, je ta glasba, ki bo sedaj predstavljena oziroma je uporabljena v tem filmu, bila že prej napisana, ne? Ni bila namensko napisana. Seveda, ravno o tem govorim, da Franc & Roses smo delovali v okrilju gimnazije in smo glasbili te evropske in slovenske pesnike znamenite. In jaz sem s tem tudi nadaljeval z Matalajo, sedanjim bendom, se pravi, oba benda sta v filmu. Okay. Da je vsa moja muzika zadnjih let, se pravi zadnjih 5, 6, 7, mogoče več let. Pa še sam tudi nastopam kot kantautor v filmu Ena scena. Nastajala pa glasba seveda kar spontano vsa ta leta in je pač to potem Tomo Čupa potegnil. Zdaj midva govorimo o filmu tako, kot da ga že vsi poznajo. Ne? Midva veva, za kateri film gre. Prav je, da poveva še naslov. Tu se piše Življenje. Ki bo drugo leto dobil še en umetniški naziv Humbug, bo pa premiera 8. februarja v Domu kulture v Slovengradcu. V soboto smo imeli promocijo, se pravi 12-minutni film o nastajanju filma. Odlično. Pa jaz sem zaigral nekaj komadov, pa malo razburo tam ljudstvo. Spet si, a res? Ja, dobro, ok. Še zapel sem Luna sije, kladbo bije. Da. Bil sem presenečen odzivom, da še ljudje tako prešerna poslušajo. Pa verjetno so nekateri prvi čuli to melodijo. Ja, se zna zgodit. Naredimo sedaj glasbeni predah in sicer si rekel kot drugo pesem iz CD-ja Franc & Roses številka 9. To je starka, s katero smo bili na festivalu šansonov predlani. Uživajte. In ste bili kateri? Franc & Roses. A ja, kateri smo bili? Morali biti prvi, pa nismo bili. Dobro, potem ste definitivno prvi. Zmagali smo. Ja, zmagali ste. Luči visi stropa, a i ne si.
moj muftica pa še išče Naj bo to leto noro, plesno, zaljubljeno. Naj bo to leto tvoje. To leto bo moje. Z radijem Laser. Zgoraj, spodaj, levo, desno, ne vem, ki imate radijske sprejemnike, smo v tretjem in hkrati tudi zadnjem delu najnega pogovora, Franc, ne? Za tiste, ki ste more biti šele sedaj preklopili na 105.2 v studiju Radija Laser, gostimo Franc Vezelo. In zdaj sva samo še pri slovenskem šansonu 2012, kaj ti ste že izbrani avtori in izvajalci tega festivala, ki bo letos, kot si sam povedal, prvič pred kamerami oziroma za kamerami. Da. So se spomnili, da glede na to, kaj se predvajajo po televiziji, da bi tudi to dobilo svoje mesto lahko. In na tem šansonu je 11 predstavnikov, nekatera so uveljavljena imena, že kot tukaj se piše preko spleta, zdaj se malo švinglam prek interneta, veš. Ja. Drugače pa, glede na to, da si ti že bil z Franc & Roses enkrat na odru, pa povej, kako v bistvu to sploh predizbor poteka. Kaj moraš imeti zdaj vijolično kuverto ali moraš prinesti kakšna bikove prašnike tja? Ali kako? Lahko ti povem tako, da je 29 točk v pogodbi. Se ne vse povedati. Vse tako, ne vem, glavnem, naredi povzetek. Med ostalim je treba poslati posnetek, seveda, absolutno. To je prvo, potem note zahtevajo tudi striktno. A tudi za orkestra, ne? Besedilo, ne, zaenkrat ne, potem tudi zraven, če hočeš njihov orkester, ali boš sam, ali imaš svoj bend, vse potem tiste pravice, pa one pridržane, pa amandmaji, pa dodatki, pa vse skupno konce, ne veš, kaj podpišeš, ampak dobro je. Podpišeš, da greš ven? Podpišeš, da oni imajo pravico zdaj CD izdati, pa ga prodajati, pa razmnoževati, pa imajo tudi seveda potem svojo kakve so njihove dožnosti, pa najmno, pravice vem, kakve so. No. Pravice veš, potem veš vse. Ok. Zdaj tukaj si ti kot četrti, vsaj seznam sprejetih sklap, ne, na FSŠ. Kaj štirka ti prinaša sreča? Jaz sem četrtega rojen, pa vse me celo življenje spremljam 31, kaj to je spet štirka, pa 13, kaj spet štirka. Pa ti pa daš četrtega na te junija, četrtega junija sem bil četrti na Kant festivalu, v četrta struna se mi je takrat trgala 1 uro pred nastopom, bo ko je, kaj se vse dogaja. Ok. Pa daš ti kaj na te številke? Jaz sem zaradi numerologije namreč tudi pseudonim naredil Franc Vezela. Drugač bo kveče bi se, jaz smo kaže drugače imenov, bi en drug bil, ha? Ja. Bil bi svoj koži, ampak bil bi en drug. Ja, gledaj, viš, vsej v končni fazi, ne, ime še ne naredi človeka. Zaprav je zanimivo, kak se počutim nekdo drug, ko se izgovarja moje ime kot Franc, vedno manj je tistih, ki še rečejo Zlatko. Kaj, nočeš biti zlat koncih, več? Nočeš biti več zlat? Bolj poredko grem Bistrcu, tam verjetno me bolj poznajo še pod Zlatko. Čeprav, sam, tale Franc je zagotovo imel preširen prste vmes. Pri Francu? Ja. Kaj bi bil Ivan. Ok, gremo nazaj na slovenski šanson. Franc, Ivan preširen, Franc. Ja, Ivan Cankar. Ivan Cankar so pa ubili, o tem ravno pišem pesem, da sem pred kratkim odkril, da je bil politični atentat namreč in tudi priče so, pa so potem seveda sistemsko vse zrežirali in grozljivo je namreč to, da še dan danes v šoli učijo našo mladino, otroke in tiste, ki bojo enkrat vladali planetu, da je umrl za pljučnico. To je pa kriminal, to pa ni drugega nič. Greš po stopinjah Dana Browna, Da Vinčijeva šifra, samo da boš ti oral slovensko ledino?
O tem pisati je brez smisla, ker da se kdor hoče lahko to ugotovi, gre bolj za to, da se splošno to dejstvo ugotovi in pojasni in reče, tako kot Bobu Bopel, glede na to, da je tudi malo tumasto pričakovati od enega poprečno brihtnega Slovenca, da bo verjel, da je Kramberger ustrelil, on je alkoholik, ki je več ni mogel puške v roki držati. Franc, o tem bi midva lahko govorila, ne? Ja, greva midva, zdaj te tretjič vlečem na šansonski odr nazaj, tematsko, in me zanima, tvoj naslov, Blišč in beda. Blišč in beda, to je vse v naslovu, vse povedano. Govorim o človeku, ki nima popolnoma nič, in o človeku, ki ima vse in vse vmesne variante. Uh-huh. In to je dejansko pesem v prozi, ki sploh ni bila mišljena kot pesem. Enkrat sem iz obupa jo recitiral na eni razstavi likovni in takrat je bilo tako navdušenje, takrat je bilo brez kitare, seveda samo branje dol, da še potem Makuc rekel, da je to nekaj dobrega, da ne to še drugič, pa tak. Potem pa se začelo, pa sem poslal to lepo s kitaro posneto in so sprejeli. Odlično, kdaj bo na programu? Jaz vem, ker mi piše na ekranu, ali ti veš, kdaj moraš iti v Ljubljano? Ne, vem samo, da je oktobra. Bom pa pogledal, seveda tudi lahko mi pa poveš. 27. oktober. 27. oktober, no to je dobra številka. Je, ne? Pa, ja, 2 pa 7 je 9, ne? Tako, okay. Tako. Dobro, seveda bomo držali pesti zate zdaj, a te lahko vprašam, a si želiš zmagati? Še kak zmaga obremenjuje, mogoče bi mi zmaga celo še zagrenila malo življenje, glede na to, da ne smem zmagati. Ker mi je sociala, potem lahko dodeli spet 31 evrov, kot mi je že aprila. Kakorkoli se hecno sliši, če hočem živeti kot lord, se pravi z 260 evri mesečno, ne smem zmagati, zato ker potem mi bo to zmanjšalo. Boš imel še te bonitete, ki ja, sedaj nima, še tiste ti. Zdaj imam tak manjšo, glede na to, da še vedno nekaj od tistega CD-ja lanskega ali predlanskega, najmo tako so odkrili pa pohapsali. Najdejo, vse najdejo. Franc, jaz se ti zahvaljujem za danes, cupernica za na konec, številka 15, to je tudi lepa številka. Ja, seksi. Seksi. Hvala ti. 1-5, hvala tebi in hvala tistim, ki so me poslušali. Ave. Ave, ave. Gremo torej k cupernici, potem pa mi nadaljujemo z našim programom. Ostanite z nami. Prišel je za njim še ni stražar in potlišeni patra, da je bil že star. Je kvatorna nedelja, je dan v siv in mrk, z razbojniško koreto jo peljejo čez trg. Na trgu je grmada, na njej obiljen drog, na drugu rjava ketna in purgeri okrog. Visokem sivem turnu zamrje plat zvona, veri ga na grmadi utru, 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 utru je norožnja. Menih požegna zadnjič tri križe naredi in rabel na trih krajih tri bakle v les pusti. Na sodne modru mrko zaviti svoj škrlat, si rekan sir in rihtar in pater in opat. Izrovi gribi
usmili se in trovi krivi ogn, ki zvito truplo cre in molijo za patron. Gospod, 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 usmili se. In zrovi grivi ogn, ki zvito truplo cre in molijo za patron. Gospod, usmili se. In zrovi grivi ogn, ki zvito truplo cre in molijo za patron. Gospod, gospod,